Ola, živijo, tlele smo v Zlati jami. Četrtek so špricali kanori. Včeraj, kot da je tretja svetovna vojna. In zdaj imamo pač kovinsko bari aluminij balovo vreme. In zdaj prvi ukrep, ki ga bom izvedel, je, da zakuram ogen. Ura je 6:50, je sobota. 28. kimavec. Pa vam pol sporočim, kakšno luknjo bom naredil. Tamle dol se vidi. Malo sončnega vzhoda, ampak je to balovo vreme. Bari aluminij. Prijodnim se s tem. Bala.